Pred stoletji so v dolini slovesno razvili društveni prapor. Ob tej priložnosti je bila izdana tudi brošura, ki se jo lahko ogledate na zgodovinski razstavi v društvenem sedežu. Naš prapor je preživel mnogo burnih trenutkov. Skrivati smo ga morali pred fašističnim preganjanjem, nazadnje ga je še načel zob časa. Zato smo se odločili, da ga spravimo na varno in sešijemo novega, ki bomo sedaj razvili. Prosim, botro novega prapora, gospo Miro Ota, vdovo po našem dolgoletnem zborovodi, skladatelju in društvenem delavcu Ignaciju Ota, da stopi k praporu. Gospoda župnika Rafaela Flejka za nov prapor blagoslovišk. Thank you.
svoj.